par dni nazaj pripravile surprise baby shower. Jaz pa Aljaž sva šla v shopping in ko sem prišla pač domov, a ne, čeprav sem že tako malo slutila, ampak tako. Ne vem, 5 minut preden sva se pripeljala domov, sem začela mičken slutati telefon. Okej. Zdaj pa ne vem, pri čem sem ostala. Ampak ja, no, okej, ko sem prišla pač domov, a ne, so me lepo presenetile, so mi... Se vam lahko še pokažem, ker imamo še malo krašen. Evo, so mi takole pripravile. No. Pač lepo so mi pripravile, vse skupaj je organizirala moja sestra. Moja sestra Teja. In ja, že pri prvi nosečnosti mi je organizirala baby shower, ampak pa ta prvi nosečnosti sem bila bolj tist, zelo tist bolj presenečena, ker pač nisem čist nič pričakovala, zdaj sem mogoče malenkost pričakovala, da nekaj bo, a ne. Tako da jaz sem bila zelo vesela, prišle so moje prijateljice, sorodnice, tako da ja, nekaj jih nažalost ni mogli prideti. Ampak jaz sem bila zelo vesela, hvala vsem, ko ste prišle še enkrat. In pa kot vete, je v bistvu sam še en mesec do mojega roka poroda, tako kam je šel ves ta čas, res ne vem. Tako da ja, dejansko imava že zalažemo skoraj vse pripravljen za najino deklico. Jaz še kar raste, moj trebuh raste, še vedno, kilogrami tudi grejo v višave, čeprav upam, da se bo malo stavil, ampak okej. Tudi, kot vidite, sem se šla malo urediti, trepalnice, nohtki, pri frizeru sem tudi bila, sicer ne vem, a bom še šla kaj do poroda, k frizerju, ali ne, bom videla, odvisno kako bo. Upam na naravni porod, res upam na naravni porod, ampak če pač ne bo šlo, se bom s tem pač sprijaznila, ne bom tako kot ta prvič, mislim, ta prvič me je res zelo presenetila, ne, je bil urgentni carski, res, oh, pač ja, no, tako da bomo videli, kaj bo, če bo prej, če se bo prej samo kaj začel, bo super, drugač pa bomo videli, kako bo. In pa ja, no, kot sem rekla, imava že kar dosti stvari pripravljenih za najino deklico. Drugač pa ja, kot vidite, je ful taka tišina. Lani je šel spet malo v vrtec. Lani je šel spet malo v vrtec in jaz sem spet mičken časa, da malo posnamem vse skupaj, čeprav na mičken drugačen način, kakor ponavad, ker sem rekla, da ne bom več snemala takih vlogov, kot sem jih do zdaj. Mogoče pride še, mogoče, res mogoče, nič ne obljubim, ampak mogoče pride še en vlog, preden rodim, ampak nisem zihar, bom videla, kako bom s časom, ker imam tudi nekaj izpitov. Me je pa tako malo strah, mislim, ne glih strah, ampak malo me skrbi, kako bo lani sprejel svojo sestrco. Nazadnje, ko sem imela eno, pač, ne, pol leta staro deklico v naročji, je bil zelo ljubosumen, tako da me je takrat naprej mičko začel skrbeti, kako bo. Ampak, bože, bože, po mojem bo me vred. Tako da ja, jaz res komaj čakam, da pride naša mala deklica. To bo res zelo kmalu. Tako 5 tednov bo šlo po mojem. Ful hiter, tako da ja, jaz se skoraj nič me ni strah poroda, ker pač to komaj čakam, da rodim. Tako da ja, v bistvu to je to. Mi, če se ne vidimo več do mojega poroda, držite pesti, da bo vse v redu. Držite pesti, da bo res hiter minil vse skupaj. Hvala vam, ker me spremljate. Hvala vam za vso podporo in pa se vidimo kmalu.